na Gladnem trgu, hišna številka 107, sedaj 73, sem se 22.5.1909 rodil. Takrat smo bili podnajemniki v Cimprani koči po domače pri Malerovih in oče je delal v avstrijskem Cmureku kot pekarski pomočnik. In tako sva bila z materjo tiste začetne dni sama v vsej revščini. Imel sem sicer 22 let starejšega brata, ki so ga klicali Pepek, in tri sestre, Juliko, Faniko in Gustiko, ki pa so bile tudi za delo sposobne in so služile v raznih krajih, in Fanika, celo v Mariboru. Tretji dan po mojem rojstvu je prišel brat domov. Prinesel je nekaj denarja. Kupil je kuro, pripravil juho in hranil onemoglo mater. Očeta ni bilo blizu. Šele ko je minil teden, se je prikazal in presenečen je nagubal čelo, ko so mu povedali, da je dobil sina. Ne vem, če je bil vesel mojega rojstva in spola. Bil je namreč strasten kegljač tako dober, da je podrl za vsakim metom vse kegle, kadar mu je to kdo naročil. Tako je jasno, da ni imel časa misliti na malenkosti, v tem primeru na moje rojstvo. Iz Gladenperga smo se priselili v Lenarško občino. Oče je kupil malo posestvo, ker mu je to svetoval nek pajdaš pri keglanju. Hiša je bila v podaljšku hleva, naslonjena na breg, obdana z gozdom. Vmes so bile njive in sadovnjak. Tu sem se zavedal samega sebe. Ker je hiša obdajal gozd, nisem mogel zaznavati velikega sveta. Ta zavesa, krožnemu horizontu podobna, ni dovoljevala vizualnega kontakta. In tako sem se moral omejiti na slušne zaznave. Nekoč sem zaznal nekaj posebnega. Prav ne vsakdanji zven, prijeten, ki se je v odmevih od bregov in drevja spremenil v čudovito muziko. Zvonilo je pri Lenartu. Najprej visoki glas, nato nekoliko nižji in potem še globlji. Jaz sem od začudenja strmel in pritisnil desni kazalec na nos. Zdelo se mi je veličastvo. Istočasno tajinstveno, ker pač nisem doumel nastanka velike muzike, ki je prihajala preko velikih drevesnih krošenj in iz neba. Neke lepe, tople nedelje, vse ožarjene v soncu, se je mati odločila, da pojde na žegnanje k Sveti Trojici. Takoj sem bil ob njej. In toliko časa drjenzgal, moledoval, da je le privolila me vzeti s seboj, čeprav je zatrjevala, da je zelo daleč in da se bom utrudil v vročini. Jaz nisem odnehal, kakor nikdar, in tako sem racal skozi gost, na travnike, tik ob materi. Premagal sem zeleno zaveso, ki je obdajala mojo domačijo, in na moje začudenje zagledal veliki stolp s srebrnim klobukom in velike nadstropne hiše. Mnogo jih je bilo. Vse sem naenkrat zajel, toda ta zalogaj je bil prevelik, tako da me je stiskalo v grlu in srcu. Nisem razumel ničesar. Ne hiš, ne visoke navpičnice stolpa, ki je štrlil visoko nad stavbo, ne širine sveta, ki se mi je odpirala pred očmi. Mati me je prebudila. Ko mi je v mojo levo stran pokazala v daljavi, na hribu stoječe novo čudo. Cirkvo, kakor je temu rekla, ki je imela tri bele stolpe in rdeče klobučke. Tja, prav tja sva se namenila na žegnanje. Koliko časa sva hodila, tega ne vem. Spominjam pa se, da sem korakal med dolgim špalirjem stojnic. Kramarji so kričali in tolkli po loncih in kosah, se šalili s kupci. Obstala sva pod veliko platneno marelo in mati mi je kupila medico.
in velikega konja iz lecta, ki sem ga komaj držal pod pazduho. Zavila sva proti stopnicam, ki so vodile k cerkvi s tremi stolpi. Dozdevalo se mi je, da je ta bila nalepljena na visoko modro nebo in imel sem občutek, da se bo zrušila prav na mene. Na vrhu pri cerkvi sem si oddahnil. Mati me je peljala na ogled zunanjosti, po senčni strani cerkve me je za roko peljala, da se ne bi izgubil gneči, do velike niše, ki je segala visoko v zidovje. Tam so bili postavljeni trije leseni križi, na katere so bili pribiti trije goli možje. Takrat sem videl prvič celega golega človeka. Velike figure so visele na križu in gledale v različne smeri. Mati mi je razložila, da je tisti, ki visi v sredini, Kristus. Na desni razbojnik, ki je odšel s Kristusom v nebesa, ker se je spokoril, levi, pa ni hotel poslušati besed zveličarja in je zato padel v pekel. Nisem razumel, ker matere v podrobnosti nisem niti poslušal. Bil sem se namreč tako prestrašil pogleda levega razbojnika, ki je imel izbuljene bele oči in strmel tla, da sem pozabil trenutku na vse, kar se je pred tem dogajalo. Baročni slikar je tega razbojnika tako dramatično postavil v sceno, da me je spreletavalo po hrbtišču. Tega razbojnika in izbuljenih oči nisem mogel pozabiti. Poznaje sem si večkrat ogledoval to sceno in dognal, da je ta nepridiprav zgubil tisto pobesnelost in strašen videz. Opazil sem, da so vso skupino na novo preslikali. To delo je gotovo opravil kak domači bogodelec in iz razbojnika napravil nekega blagohotnega pijančka, ki je nekaj kupic preveč vase vlil in se mu otrpnili možgani. Kristus visi zadovoljno na križu, kakor da se ni nič zgodilo, in je špas umreti pribit na križ. Desni razbojnik je vdan v usodo, kakor kak slovenjegoriški viničar, z osmiro dece. Na tem posestvu nismo bili dolgo. Oče ga je moral prodati nekaj pred prvo svetovno vojno. Odselili smo se v Lenart, v Spodnji trg, v Knezarevo, eno nadstropno hišo. V tem kraju sem doživel vojno napoved Avstrije Srbiji in mobilizacijo. Oče je dobil zaposlitev v Mariboru v pekarni Kotnik blizu Tomšičevega drevoreda. In tako smo se mi septembra meseca 1915 preselili v tisto veliko mesto, o katerem je mati pravila čuda stvari. Končno sem dospel v novo okolje na Studence. Tu na Studencih sem vstopil v osnovno šolo. Učitelj je bil Pezdiček Johan, sicer sin slovenskega kmeta na Obrežni cesti. Sestra Fanika mi je pripeljala v velik hodnik, takega še nisem videl, kjer je stal tudi moj bodoči učitelj. Ta se je čudil mojemu zamudništvu. Še danes ne vem, zakaj nisem šel že jeseni v šolo, morda sem bil bolan. Posadili so me v prvo klop, da bi bolje sledil pouku, ker sem bil pač zamudnik. Tako je šlo skozi nekaj let, dokler ni prišlo do zloma Avstro-Ogrske monarhije. Bil sem v četrtem razredu. Nemška učiteljica je vprašala nas učence, kdo bo šel v slovensko šolo. Dva sva se javila. Ob meni še Tonček Gašparič, ki je imel pripet slovenski trak na Jopiču. V odmoru sva dobila plačilo. Sošolci so naju nabutali,
čeprav so kasneje skoraj vsi prišli k pouku v slovensko šolo. V autobiografskem delu nas oče povede v obdobje med leti 1909 in 1918, svojih prvih 9 let življenja, v katerem sočno opisuje tedanji čas in manj znane dogodke. Žal se njegova pripoved tu zaključi in nadaljuje se z biografijo, ki je napisana na osnovi očetovih krajših zapisov, dokumentacije, pričevanj in spominov. Kakor je že bilo prebrano v odlomkih omenjene knjige, se oče rodil 22. maja 1909 v Zgornjem Porčiču pri Sveti Trojici v Slovenskih Goricah kot najmlajši izmed 5 otrok mami Tereziji, rojeni Ornik, in očetu Francu. Pripoved nadaljujem z letom 1920, ko je za pljučnico umrl oče Franc. Obdovela mama se je z 11-letnim sinom Maksom preselila na Obrežno ulico 37. Leto kasneje je oče zaključil že omenjeno deško ljudsko šolo in se še istega leta upisal na državno deško meščansko šolo v Mariboru. Toda po 3. razredu jo je moral zaradi finančnih težav prekiniti. Vstopil je v učno razmerje v strojno ključavničarsko delavnico, ki je imela prostore v pritličju Mariborskega gradu na Grajski ulici 2. Vendar je po letu dni učne dobe ugotovil, da ključavničarstvo nikakor ne more biti njegov poklic. Tako se je ponovno vrnil na državno deško meščansko šolo, kjer je leta 26 maturiral in se v jeseni upisal na državno moško učiteljišče, prav tako v Mariboru. V tem obdobju je oče že aktivno deloval v Sokolskem društvu na študencih kot dirigent operet in moškega pevskega zbora Enakost ter kot scenograf in igralec v dramskem društvu. Leta 1931 je diplomiral na učiteljišču. Verjetno je prav v tem obdobju šolanja odkril v sebi ljubezen do slikarstva in morda je k temu pripomogel tudi akademski slikar profesor Anton Gvajc, ki je bil njegov profesor risanja. Znano je, da je oče v času odločanja o nadaljnem študiju zelo nihal med glasbo in likovno umetnostjo. Naj tu omenim, da je pričel igrati na harmoniko že pri svojih 5 letih. Pri 7 je igral na gostijah, da je kaj prislužil, igral je klavir v študentskem obdobju bobne in skoraj da ni bilo inštrumenta, na katerega ne bi znal odigrati. In ta izredna nadarjenost in povezanost z glasbo je prišla še posebej do izraza v kasnejših letih, ob njegovem sodelovanju z Ljubljansko opero. 2 po diplomi na učiteljišču se je preživljal kot privatni učitelj vse do meseca marca 1933, ko se je upisal na Kraljevo umetniško akademijo, sedanjo Akademijo likovnih umetnosti v Zagrebu. V tem obdobju se je na njej šolalo še nekaj Slovencev. Zoran Mušič, Mari Pregel, Nikolaj Omerza, Lajči Pandur, Eduard Salesin, Franjo Golob, Tine Gorjup in drugi. Finančne podpore med študijem ni imel, zato se je preživljal z igranjem bobnov v kvartetu Riki Fiki Franci Maxi. Bili so sami slovenski študentje različnih profilov, ki so igrali po kavarnah šlagerje in plesno glasbo. Diplomiral je leta 1937 in leto kasneje se je pridružil klubu Brazda, kjer je postal kaj kmalu opažen. V jeseni 1940 je z odlokom dobil zaposlitev na državnem učiteljišču v Mariboru, kjer je služboval do 6. 4. 1941.
Zaradi groženj z internacijo je pribegnil v Avstrijo, na grad Egenberg pri Gracu, kjer je bil nameščen kot restaurator v konzervatorsko-restauratorski delavnici profesor Richter Binnentala, ki mu je nudil varno zavetje vse do konca vojne. Toda njegovo življenje ni potekalo le za zidovi gradu. Bil je dejaven tudi pri reševanju ljudi v bližnjih delovnih taboriščih, katere je, kolikor je bilo v njegovi moči, oskrboval zdravili, sanitetnim materialom in ostalimi potrebščinami za preživetje. Pred osvoboditvijo se je vrnil v Maribor in meseca septembra 1945 bil z odlokom ponovno postavljen za suplenta na državnem učiteljišču. Leta 1945 je tudi podpisal pogodbo z Narodnim gledališčem Maribor, kamor ga je povabil režiser in nekdanji sokolski prijatelj Fran Žižek. Za omenjeno gledališče je do leta 1963 ustvaril 31 scen. Pričel se je torej poklicno ukvarjati z odrsko in scensko dejavnostjo, kar ga je privedlo do odločitve za nadaljni študij. Tako se je leta 1946 vpisal na specialko za konzervatorstvo in tehnologijo na Akademiji za likovno umetnost v Pragi in hkrati tudi na oddelek za scenografijo. Podpis sodelovanja z Ljubljansko opero leta 1947 je bila še ena odločitev, ki je zaznamovala očetovo pot do konca življenja. Ljubljano ga je povabil takratni režiser opere Hinko Leskovšek, s katerim sta se spoznala že prej v Mariboru, a sedaj je postala ne le poklicna somišljenika, marveč tudi dobra prijatelja. Sodelovala sta v najuspešnejših letih ljubljanske operne hiše, za katero je oče ustvaril 30 opernih scen. In prav s tem sodelovanjem je ponovno prišla na površje njegova glasbena nadarjenost, ki se je žlahtno prepletala s scenografijo. Že za svojo prvo scenografijo Figarove svadbe v ljubljanski operi je leto kasneje prijel zvezdno nagrado. Tudi za pedagoško delo je leta 1949 prijel nagrado Ministrstva za prosveto in kulturo. A to niso bila edina področja. Bil je dejaven še na restauratorskem področju, kjer je intenzivno sodeloval pri ustanovitvi Zavoda za spomeniško varstvo. Prvo, bolj ali manj študijsko desetletje po vojni, je spomladi 1950 zaključil s predstavitvijo slikarskih del v Ljubljanski moderni galeriji skupno z Marijem Pregljem in Miho Malešem. V novo desetletje 50-ih let je ponovno vstopil z velikimi koraki. Deloval je kot protagonist z aktivnim sodelovanjem v ožjem gradbenem odboru ustanovitve umetnostne galerije Maribor. Leta 1953, leto pred uradno otvoritvijo galerije, je pričel z vodenjem novo ustanovljene restauratorske delavnice, ki je delovala pod okriljem omenjene galerije in jo vodil vse do leta 1958. Peto desetletje je oče zaključil s pomembnim dogodkom. 1959 se je poročil z Ireno Gorjan, leto 60 je leto mojega rojstva in leta 1961 je bil imenovan za rednega profesorja predstojnika oddelka za likovni pouk na novo ustanovljeni pedagoški akademiji v Mariboru. Kljub aktivnemu življenju in velikemu doprinosu na področju kulture, žal v vsem tem času ni imel primernega prostora za svoje ustvarjanje. Njegov prvi atelje je bil na ulici Kneza Koclja 7 v tretjem nadstropju. To je bila le večja soba dvosobnega stanovanja, sosednjo sobo je imel v uporabi prav tako kot atelje slikar Ante Trstenjak. Leta 1963 je moral atelje zapustiti in selil se je v zapuščeno zaporniško celico številka 198, sobo v objektu 12, ki je bila v obupnem stanju v bivšem kazenskem poboljševalnem domu,
okrajšano KPD. A zaradi širitve podjetja je tu ostal le leto dni in seliti se je moral v drugi del zaporov. Tako je šele po 22 letih negotovosti in iskanja meseca maja 1967 končno dobil atelje na Partizanski cesti 13 v Mariboru v petem nadstropju brez dvigala, kjer je predhodno bival Ivan Čobal. V ta hram se je preselila večina srečanj in konzultacij, kjer je svoje znanje in poglede na umetnostni razvoj prenašal na svoje študente. Maja 1969 je očetu ob njegovi 60. obletnici Umetnostna galerija Maribor priredila retrospektivo in v decembru istega leta je v Mestni galeriji v Ljubljani razstavljal še z Miho Malešem in Lajčijem Pandurjem. Za dela, razstavljena na obeh razstavah, je 8. februarja 1970 prejel nagrado Prešernovega sklada. Leta 1971 se je po 36 letih delovne dobe upokojil z namenom, da bo, kakor je sam rekel, čim več malal. Slikal je še z večjim žarom, njegova paleta je postala sijoča in svetla. Bil je virtuoz nanašanja barve in kakor je sam venomer razlagal, barve so orkestracija, slikanje je simfonija. Oče je zbolel in sredi poletja 1972 je bil sprejet v Vojnomedicinsko akademijo v Beogradu, kjer je v poslednjih mesecih, zaznamovanih z usodnim bojem za življenje, nastal niz risb, ki so se zaokrožile v pretresljiv memento o dragocenosti življenja in bolečini sveta. Po povratku iz Beograda je zdravljenje nadaljeval na Onkološkem inštitutu v Ljubljani. Zadnji dan svojega življenja je bil prepeljan v Mariborsko bolnišnico, kjer je v nedeljo 18. februarja 1973 umrl, star komaj 63 let. V jedru Kavčičeve ustvarjalnosti so preko slej slike na platno in pa njegovi številni gvaši, po katerih je tudi širša publika najbolje poznala. Manj znan je njegov ricarski opus. Tudi na veliki retrospektivni razstavi leta 1998 v Umetnostni galeriji v Mariboru so bile v slikah v ospredju predvsem risbe, ki so se dotikale njegovega scenografskega dela za operna gledališča. Kot en poseben oddelek, tako rekoč, tiste velike razstave ob 25-letnici smrti, pa so bile vendarle risbe, ki so nastale v zadnjem obdobju njegovega ustvarjanja in življenja, v času, ko ga je po letu 1966 dohitela bolezen in ko je ta temna senca pravzaprav na en poseben način obrnila njegovo slikarsko in umetniško zrenje v eno drugo smer. In ti predstavljajo Maksa Kavčiča, vedno vehementnega, odprtega umetnika, ki je neskončno zaupal svoji metjejski veščini, ki je znal s to svojo avtoriteto slikarja, ki je obvlada svoj posel, navdušiti tudi študente na Mariborski pedagoški akademiji, so te risbe pravzaprav pokazale enega drugačnega Maksa Kavčiča, ki je v svojo slikarsko razmišljanje vnesel tudi en zelo občutljiv eksistencialni pogled na življenje.
na svojo usodo, na človeka v obdobju, ko je sam doživljal pravzaprav največje uspehe kot slikar, pa vendarle zaznamovan z boleznijo, bil soočen pravzaprav z situacijo, ko je moral tenkočutno prisluhniti svoji najglobji notranjščini. Ta risarski opus iz teh zadnjih let, predvsem iz časa, ko je bil na zdravljenju v bolnišnici v Beogradu, so že v Mariborski galeriji poimenovali skupnim naslovom Bolnica. Čeprav motivi segajo širše v ambijente, po katerih se je v tistem času gibal, se pravi okolica Beograda, Hipodrom je recimo ena serija zelo še radoživih risarskih zasnutkov, ki so imeli idejo, da se bodo nekoč prenesli tudi na slikarsko platno. V siceršnjem risarskem opusu se je preko slej Kavčič vedno znova posvečal beleženju vtisov iz krajine. Na številnih izletih, na potovanjih, na strokovnih ekskurzijah je njegova roka preko slej zarisovala vtise iz ambijentov, po katerih se je gibal. Z enim ostrim izurjenim očesom je pravzaprav sintetiziral podobe, ki jih je videl pred sabo. Še preden je roka poslal na sprehod, tisto veščo roko, s katero je vedno znova izkazoval obrtno spretnost, ki jo je pridobil na Zagrebški akademiji. In 39 skicirk, ki so ostale v njegovi zapuščini in zaokrožajo obdobje njegovega dela od prvih let po drugi svetovni vojni pa pravzaprav čisto do konca, lahko sledimo temu neposrednemu beleženju vtisov iz narave, v katerih ponavadi ni človeške figure. Za razliko od njegovih realizacij na platno so v teh skicirkah pravzaprav krajinski vtisi, v katerih ne najdemo človeških figur. Da bi se v tem zadnjem opusu, ki ga posebej izpostavljamo, ki smo ga posebej izpostavili tudi v monografiji, pa stopi v spredje človeška figura. Na eni strani številne avtoportretne podobe, ki jim lahko sledimo nazaj od prvih sluten bolezni, že v letu 1660, pa ob prvi operaciji v Mariborski bolnišnici leta 1970 in se zaokrožajo v avtorefleksijo, pa na nek način tudi, kot oddaljeni odmev, tudi bi jih lahko primerjali tudi z znamenito avtoportretno serijo Zorana Mušiča, drugega njegovega, tudi živahnega sopotnika v letih pred drugo svetovno vojno, ko sto skupaj ujela številne vedute Maribora, zlasti v tehniki gvaša, in kjer sta skupaj vzpostavila tudi tisti glavni kredo. Vsak motiv, ki ga povzameš iz narave, mora biti najprej doživetje. Se pravi, tudi Max Kavčič in temu lahko sledimo skozi skicirke od pravzaprav začetka 50-ih let pa vse do konca je najprej je povzemal na sintetičen način motiv kot celoto. Se pravi, v številnih zapisih z terena njegove risbe nikoli niso samo okruški, drobci, vtisi, ampak vedno dokončane zgodbe, ki so se najprej kot celostno doživetje usedle v njegovo oko in jim šele kasneje z veliko veščino sledi pravzaprav tudi roka. Zapuščina Maksa Kavčiča obsega več sto slikarskih in risarskih del, ilustracije, stenske poslikave in grafite, številne scenografije ter tekste iz področja likovne teorije, umetnostne zgodovine in likovne pedagogike. Kot pravi Uomo Univerzale, je ob velikih naporih, ki jih je vlagal v oblikovanje lastne slikarske govorice,
botroval vsemu, kar naj bi v Mariboru dvignilo raven kulturnega življenja. Bil je odličen učitelj, kasneje visokošolski predavatelj, navdušen gledališčnik, v pomoč tudi amaterjem, prepričljiv govornik, skupaj z Lajčem Pandurjem je organiziral štajerski barbizon in predstavljal samozavestno vez mariborske kulture z Ljubljano in ostalimi pomembnimi kulturnimi centri v Jugoslaviji in celo v tujini. Zaradi kompleksnosti osebnosti Maksa Kavčiča, ki se je enakovredno izražala na več različnih področjih, je umestno vprašanje o primarnem pomenu slikarstva v njegovem opusu. Vsi, ki so ga poznali, se spominjajo njegove gledališkosti ter poudarjajo zročno prepletenost Kavčičevega slikarstva in scenografskega dela. Iskanje ravnovesja med sporočilnostjo podobe ter njeno likovno realizacijo umešča njegovo slikarstvo v prostor med barvnim realizmom in ekspresijo. Kavčičev ekspresionizem ni ekspresionizem velike geste, temveč predmestnih komajda opaznih tragik marginalcev. Monumentalnost in nadčasovno sporočilnost je zamenjal z minljivostjo ter obrobnostjo življenja slehernika. Šele bolezen in prihajajoča smrt sta mu narekovali prizore stopnjevanega človeškega trpljenja, ki so žal ostali v skicerkah. Slikarski opus Maksa Kavčiča nam postane razumljiv in logičen v svojem razvoju, ko dojemamo umetnikovo narav, ki je videla pomen ustvarjanja v nagovoru gledalca s pomočjo likovne metafore. Ni poznal hermetizma samozadostne umetnosti, temveč se je odločil za vsakomur razumljivo pripoved o vsakdanjih temah življenja, upodobljeno s prepoznavnim slikarskim jezikom. Njegovo delo izhaja iz trdnih osnov barvnega realizma zagrebške šole, predvsem dela Marina Trtalje. Močno je na mladega slikarja vplivalo tudi študijsko potovanje v Pariz leta 1937, kjer se je srečal z deli mojstrov École de Paris in Picassa. Predvsem odmeve fovističnega kolorizma ter vitražnega parceliranja slikarske ploskve občasno opažamo v Kavčičevih delih vse od začetka 60-ih let. Prezreti ne smemo tudi dejstva, da je bil v Zagrebu nekoliko mlajši kolega skupine neodvisnih, med katerimi sta predvsem Mošič in Pregl vsaj deloma vplivala na njegov razvoj. Najbolj plodno šesto desetletje zaznamuje spremenjen odnos do barve, ki je slikar ne nanaša na platno več v pastoznih nanosih, temveč je postala lazurnejša, likovna stilizacija pa je že na meji abstrakcije. To je tudi čas, ko Kavčič oblikuje svoj značilen tip figure, berača, muzikanta, invalida. Počasi prične slikar sprejemati jezik začetkov modernizma. Barva ni več mimetična, prihaja do deformacije predmetnosti, prostor se plošči. Oblikovna stilizacija je dobila značilen pomen za figuralno umetnost 60-ih let. Vse od Murovih stilizacij do Preglove dekonstrukcije oblik. Kavčič je takrat zgradil tip figure z način lezajn. V oblikovnem in tudi barvno-transpozicijskem smislu predstavlja njegov svet marginalcev unikom v slovenskem slikarstvu. V sedmem desetletju ostaneta Maksu Kavčiču le še dve ustvarjalni leti. Prvič po akademiji se odloči za slikanje ženskega akta. Morda ni želel za vselej zamuditi prilike, da bi se spoprijel z enim izmed temeljnih izzivov klasičnega slikarstva, upodabiti golo žensko telo. Tako
naslika v tem času nekaj odličnih aktov ter tihožitja v osupljivo čistih žarečih barvah. Opisano pot je umetnik prehodil po dveh metjejskih poteh. Po poteh ateljejskega oljnega slikarstva ter gvaša in tempere, tehnike, ki mu je omogočala delo neposredno v naravi. Ta dvojnost se je odražala tudi v različnem pristopu k slikanju. Na eni strani studioznost ter doslednejše reševanje posameznih likovnih problemov, na drugi strani spontanost, skicoznost ter sproščenost v barvi in risbi, ki v 70-ih letih pripeljejo prav na prag popolne barvne transpozicije izhodiščnega motiva. Gvašu in temperi se pridružujejo tudi akvareli, risba, sepija, s katerimi ustvarja vizualiziran dnevnik svojih potovanj, počitnic, slikarskih kolonij in druženj ter v zadnjih mesecih svojih najglobjih razmišljanj in čutenj. Kavčič ne postavlja vrednostnih sporednic med oljnim slikarstvom in tehnikami slikanja na papir, upošteva pa različne možnosti, ki jih nudi posamezna tehnika in poskuša čim efektneje izvabiti njeno specifiko. V drugi polovici 60-ih let je pri krajinah naslikanih v olju dokončno opustil fovistični način gradnje slike. Konturne mreže in debeli nanosi intenzivnih barv se umikajo lazurnejšim slikanju ter oblikovni sintezi. Pokrajino zreducira na osnovne elemente, pogosto le v dve ploskvi razdejena barvna gmota obvladuje celoten prostor slike. Umetnik je ustvaril povsem nov, samozadosten tip krajine, potopljene v kontrast svetlobe in teme. V nasprotju z utišano poetiko pokrajin naslikanih v olju, pa predvsem gvaši žarijo v bogatem barvnem spektru in oblikovni raznobarnosti. Max Kavčič je živel in delal v času razcveta abstrakcije, predvsem informela, ki mu morda dolguje izredna barvna sozvočja. Vendar zavestno ostaja pri predmetnosti. Sam zapiše, likovno bogatstvo naše krajine in človeka v njej je od nekdaj hranilo in polnilo platna naših mojstrov in zakaj bi jaz zaprl oči ob tej lepoti. Časovna distanca nam dovoljuje, da ne glede na vse bivše in sedanje trende, uživamo ob barvnem razkošnju slikarstva Maksa Kavčiča.